Veljković, vroče zadnje minute se obetajo v Ljudskem vrtu, pa Brezić, strelja Brezića in 1-1. 1-1, eksplozija navdušenja v Ljudskem vrtu, 87. minuta, Daniel Brezić. Pa napaka sedaj Šnopla, priložnost za Mostarlića, ali bo to 2-1, tako je! 88. minuta, strelec pa Damir Pekić. 2-1 vodijo Mariborčani v 88. minuti. In v 2 minutah se je vse obrnilo. Sedaj ponovno slavje v Ljudskem vrtu. Sekunde se iztekajo za Celjane. Budimir, pa Rudnik, tu je Grujić. In v tem trenutku konec srečanja. Mariborčani so torej 7. zapored slovenski državni prvaki. Slavje kojo pred koncem. Tudi vsi varnostniki niso uspeli zadržati navijačev. Matjaž Kek slavi in dajmo mu besedo. Prepričan sem, da mu je ta naslov nekaj posebnega, kajti to je bil resnično njegov naslov, njegovih fantov. Tudi sreča je potrebna v športu. Mariborčani so jo danes imeli in na koncu vendarle premagali čvrsto ekipo celjskega publikuma. Tule še enkrat, 87. minuta, strel Daniela Brezića, strel, ki je presenetil mladega celjskega vratarja Fornecija. In potem po hladnem tušu za Celjane še hladnejša prka. Njihov nekdanji igralec Damir Pekić jih je dokončno pokopal v 88. minuti. Pa jo imamo, novo šampionsko zvezdico. Prvenstvo je odločeno, prvak je NK Maribor. 9. v zgodovini državnih prvenstev in 2. v zadnjih 3 letih. Sobota odločitve je bila v Ajdovščini, kraju za nov zmagoviti ples. V vijoličastih knjigah bo na seznamu šampionov z zlatimi črkami vpisana nova generacija še enim zlatim fantom kot strelcem zadetka, ki jo je potrdil trud v dosedanjih 35 krogih in prinesel odločitev o prvaku. Robert Berić je v tej akciji v 85. minuti z igralcem manj po izključitvi Rajka Repa zabil za končnih 1-2. Aleksander Rajčević mu je po kombinaciji z Gabrielom da Silvo podal uslugo napadalca, Berić pa je pri 19 letih ohranil mirno kri in žogo kot prekaljeni nogometni maček poslal v mrežo. Toda trud se je z močno izraženo željo po uspehu še enkrat obrestoval. Odlična sezona se preprosto ni mogla končati drugače kot zmagoslavjem ekipe, ki je prevladovala v celotnem prvenstvu.
Zasluženo slavje se je lahko začelo. Ekipa si je dala duška, poveselili so se igralci med seboj in skupaj s strokovnim štabom. Ni manjkalo domiselnih idej, na kakšne vse načine proslaviti šampionsko zvezdico, ki je za veliko večino v mladi mariborski ekipi prva v karieri. Tudi to je NK Maribor, državni prvak za sezono 2010-2011. Slika pove več kot besede. Ko je NK Maribor 10. prvak in s tem postane rekorder po številu osvojenih naslovov, ob tem pa si kot prvi zagotovi trofejo že 5 krogov pred koncem prvenstva, je posebno tudi slavje. To so trenutki slavja iz Ljudskega vrta, spontanega in s posebnimi čustvi. Dilem na igrišču ni bilo, tako da tudi slavjem ni bilo treba odlašati. Ko bomo zaključevali zgodbo sezone 2011-2012, bo ostalo zabeleženo, da je bil naslov prvaka potrjen ob spektakularni zmagi, doslej najvišji za NK Maribor v dosedanjih državnih prvenstvih. Zadetki od 1 do 8 so se zvrstili med 14. in 90. minuto.